Področje kulture spada v javno dobro. Danes v času krize kapitalističnega produkcijskega načina se vedno bolj nazorno kaže, zakaj je nujno potrebno, da področja javnega dobra ostanejo na področju družbenega in ne zasebnega. Le tako so lahko za njihov razvoj, dostopnost in kvaliteto na nacionalni kot regionalni ravni zagotovljeni primerni pogoji. Kultura nikakor ne sme biti podvržena partikularnim interesom vsakokratne lokalne in državne politike, kot tudi ne sme ostati prepuščena trgu. Kulturna politika se mora zavzemati za potrebe vsega prebivalstva in si prizadevati za čim večjo vključenost pri njenem soustvarjanju. Zato pa mora biti omogočen enakomeren razvoj visoke, ljubiteljske in alternativne kulture. V Združeni levici se zato na področju kulture zavzemamo za dvig proračunskih sredstev za kulturne dejavnosti, za kulturo, vsaj na stanje iz leta 1909 in postopno zviševanje. Smo za takojšnjo odmrznitev zaposlovanja v javnih zavodih v kulturi, da bodo lahko javni zavodi delovali bolj kvalitetno, postali dostopni tudi za mlade in se bo zagotovila socialna varnost tistim, ki sedaj opravljajo delo kot zunanji sodelavci ali honorarci, čeprav v resnici neredko, tako po časovnem in vsebinskem obsegu, opravljajo delo enakovredno zaposlenim. Vzpon neoliberalne politike v Sloveniji kulturo potiska na prosti trg, kjer se kulturni delavci znajdejo v prekarnih pogojih dela, ki ne omogočajo dostojnega življenja in kvalitetnega dela. Ti protikulturni procesi so se posebej zaostrili po vključitvi v Evropsko unijo s postopnim zvišanjem obdavčevanja avtorskega dela, zaostrovanjem administrativnih zahtev pri obravnavi avtorskega dela. Višek so ti procesi dosegli januarja letos, ko je avtorsko delo socialno najbolj ogroženih avtorjev postalo obdavčeno do 50%. Doseči želimo izenačenje pravic samozaposlenih v kulturi z redno zaposlenimi. Pridobiti se morajo delavske pravice, ki pa bodo mogoče le s spremembo samozaposlenih iz delodajalcev v delojemalce. Potrebno je zvišati tudi štipendije, ki jih podeljuje Ministrstvo za kulturo. Smo za ohranitev in povečanje proračuna za dolgoročne programe in razpise za projekte, ki omogočajo večjo socialno varnost in spodbudo za delo. Prav tako predlagamo uvedbo pomoči pri prijavi evropskih razpisov pri Ministrstvu za kulturo ter financiranje storitvenih portalov, kakršen je bil artservice.org. Na področju medijev. Dosedanja praksa podeljevanja radiodifuznih frekvenc je dosegla prav nasprotno od deklariranih ciljev. Koncentracijo lastništva, predvsem na področju televizije in ranljivost medijev za politične manipulacije. Postopke je potrebno demokratizirati in večji spekter frekvenc podeliti neprofitnim in alternativnim medijem, na primer podelitev nacionalne frekvence za Radio Študent. Omogočiti se mora zakonodajna in finančna podpora ustanavljanju medijskih zadrug, predvsem takšnih, ki vključujejo tudi občinstvo. Zavzemamo se za temeljito demokratizacijo delovanja RTV SLO, ki je predvsem spremembo zakonodaje leta 2005 postala podrejena vplivu vsakokratne parlamentarne večine. Imenovanje članov programskega in nadzornega sveta je potrebno ponovno prepustiti civilni družbi in zaposlenim. Trenutna ureditev subvencioniranja medijev prav tako omogoča izvajanje političnih pritiskov na medije. Zato se zavzemamo za temeljito reformo sistema subvencioniranja medijev, ki bo zagotovila a. neposredno demokratično odločanje državljanov o porazdelitvi sredstev, b. sredstva dodeljevala pretežno ustvarjalcem, ne medijskim organizacijam in c. podpirala delovanje neprofitnih in alternativnih medijev. Primer dobre prakse takšnega načina subvencioniranja je pilotski projekt javnega naročanja, ki so ga izvedli pod okriljem Ministrstva za kulturo Republike Hrvaške. Na področju glasbe je treba ukiniti paradržavno monopolno delovanje SAZAS-a. Nujno je sprostiti rigidnost na tem področju in omogočiti nemoteno delovanje neprofitnim dejavnostim, kot so na primer
gasilska društva, alternativni kulturni centri in podobno, ter transparentno urediti profitno dejavnost. Slovenija je med tistimi državami, kjer je DDV na knjigo med višjimi v Evropi. Država skozi subvencije vrne knjigi le eno tretjino denarja, ki ga je predhodno pobrala. Ključnega pomena je znižanje DDV na knjigo ali celo uvedba ničelne stopnje DDV-ja. Nižanje DDV na knjigo ter tiskano besedo namreč prinaša nižanje maloprodajnih cen, s čimer se zagotavlja večja dostopnost knjige, branja in znanja v družbi. Tako založništvo kot medijski tisk sta danes v Sloveniji v izrazito ogroženem ter vse manj likvidnem položaju. Brez odločnih posegov na trg, z ustrezno davčno in zakonodajno politiko, vse več nekoč uspešnim podjetjem grozijo stečaji, na primer Mladinska knjiga. Posebne obravnave naj bo deležna elektronska knjiga, ki prinaša številne prednosti in ima velik potencial za razvoj družbe, saj spletno okolje omogoča široko globalno dostopnost brez stroškov distribucije, ker je lahko velika prednost tudi za manjša jezikovna območja, kakor je slovensko. Zauzemamo se za obsežnejše in doslednejše varovanje moderne in sodobne arhitekturne dediščine. Veliko kvalitetnih stavb in ureditev iz tega obdobja se prepušča zobu časa, ne vzdržuje ali ruši in namerno uničuje. Tak primer je rušitev tiskarne Jožeta Moškriča v Ljubljani ali pa velesejma v Kranju, kjer danes stojijo nakupovalni centri. Zdaj pa je aktualen nebotičnik, tako imenovani Tomosov blok v Kopru, ki se prodaja na javni dražbi. V sklopu moderne arhitekturne dediščine sta tako še posebej pereči dve temi. Po eni strani industrijska arhitekturna dediščina, ki ostaja za propadanjem velikih podjetij, in po drugi obsežen stanovanjski fond iz socializma, ki bo slej kot prej potreben premišljene prenove. Alternativna kultura in umetnost sta sestavni del pluralne kulturne pokrajine in ne smeta biti prepuščeni sami sebi. Ne morata biti valorizirani z enakimi kriteriji kot profesionalna ali mainstream produkcija. Sistemi ocenjevanja na razpisih se morajo prevetriti in spremeniti tako, da se bodo odprli tudi tovrstni produkciji. Zauzemamo se za pravočasno, premišljeno, transparentno in kakovostno zapisane lokalne programe za kulturo. Le-ti se osredotočajo na specifiko posameznih okolij, v katerih nastajajo, upoštevajo in dajo enakopraven pomen vsem deležnikom, ki delujejo na področju kulture in vsa področja tudi obravnavajo kot enakovredna. Večje možnosti vidimo tudi pri večji spodbujanju vzgojno-izobraževalnih projektov, ki morajo na lokalni in državni ravni spodbujati obstoječe nevladne inicijative ter razvijati nove platforme za participacijo in vključenost najrazličnejšega spektra prebivalstva, tako za ranljive skupine, brezposelne, starejše, hendikepirane, kot lokalno skupnost. Hvala lepa. Hvala, gospod Tomič, ostanite še za trenutek z nami. Miran, na vprašanje, izvoli Miran. Eno vprašanje za glede na to, kar si povedala, ni bilo nič rečenega o trgu. Kaj boste kot stranka naredili za razvoj tržišča umetnosti v širšem smislu ali bo tudi lahko na določenih področjih? Bom razložil zakaj. Zaradi tega, ker praktično se pri nas umetnost kultura se financira iz dveh naslovov, dveh glavnih naslovov, ena je ministrstvo za kulturo, kjer sedimo, drugo je mesto, ker zelo zmanjša, kako bi rekel, možnost, nekaj smislu demokratično možnost, ker vemo, da je v bistvu vsebina zelo veliko odvisna od načina financiranja. Trg kot takšen pa ni neoliberalni fenomen, ampak je strp kot človeštvo, kar sem že parkrat ponovil, in v bistvu vrača kulturnim delovcem, se pravi umetnikom, dostojanstvo. Pa me zanima, kakšne ideje imamo take o tem? No, v našem programu je tako in tako pravzaprav velika sprememba produkcije, tako kot ne samo na kulturnem področju, ampak predvsem na ekonomskem. Zato se zauzemamo za ustavitev izkoriščevalskih kapitalističnih sistemov, ki so potisnili vse zaposlene v nemogoč položaj. In tako smo mi, delavci v kulturi, pravzaprav delimo usodo vseh drugih delavcev, ki so popolnoma razvrednoteni. Mi, ki smo na trgu, predvsem mi,
samostojni kulturni delavci to najbolj čutimo na svoji koži, ker živimo dejansko ne od proračuna ministrstva, kjer smo zdaj tukaj, niti od mesta, ampak kar v glavnem od prodane karte. In seveda družbo je treba začeti zdraviti od spodaj in takrat, ko bodo delavci imeli kruh, si bodo lahko privoščili tudi kulturo. Seveda pa 20 let je šel cel sistem v nasprotni smeri in čez noč tudi tega ne bomo mogli popraviti. Upam, da sem ti odgovorila, Mira. Hvala, Violeta. Je še kakšno vprašanje? Če ne, hvala lepa, gospod Tomič. Najlepša hvala za pozornost. Hvala.